Ja, pač imamo drsalni tečaj, bilo bi fajn, če čim več otrok bi prišlo na tečaj drsati, tudi na rekreacijo, tudi ko imamo kakšno tekmo v Celju, fajn bilo bi, če starši bi pripeljali otroke gledati to tekmo. Ko smo imeli predstavo, je bila polna dvorana, to mislim, da tudi veliko pomeni, da otroci vidijo, da drsanje obstaja v Celju na visokem nivoju.